Oba. A ja? Pa sem te. Izpusti me! Spet sem te. Tukaj je. Prišla sva. Ja, a ni super? Lahko bi nas sankala. Krepko. Kdo ve, če so možgani še notri? Od tu ne bova videla. Dajva, greva pogledat. Narobe! Pogledala bosta, kje je po domov in to pri priči. Odaj. Predalec smo od ozemlja tropa. Banano kljun se boji, ha? Zato sem gospod Banano kljun tepčak. In trenutno smo vsi v hudi nevarnosti. Nevarnost? Ha. Jaz sem drzen kot nihče. Nevarnosti se smemo obraz. Glej, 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 Banzaj, kaj pa je tole? Ne vem, no, Šenzi. Kaj ti misliš, Ja, tudi meni se zdi. Trojica vsiljivcev! Verjemite mi po golem na ključju, drobna navigacijska napaka. Čakaj, ti si zazu. Mufasova mala šnoflja. Jaz, gospa, jaz sem vladarju majordom. Potem pa je to... Bodoči kralj. Veš, kaj naredimo s kralji, ki stopijo čez mejo? Čisto nič mi ne morete. V bistvu marsikaj, to je njihov teren. Ampak zazu. Rekel si, da so samo butaste garjave tatice. Ne, buputa pa stepe. Do naj bi bil buputa pa. Oglej sonce, domov moramo. Kam se mudi? Mi bi vas želeli na večerji. Ja, imeli bomo pohane mačke. Čekaj, žena. Smesla bom levji delež, kaj praviš? Kaj et, kaj et? Hej, smo mi hoteli tekočo hrano? Ne, zakaj? Ker tam teče! A sva jim ušla? Mislim, da... Kje je Zazu? Moja domsko ptiče je hipotihopno odskakal da ravno sto ptiči kotel. Moja! Pa ne v ptiči kotu! Hej! Pomerite se skon svoje velikosti. A s tabo? Še kdaj vidim blizu mojega sina. O, to je tvoj sin. O, tvoj? A si vedel? Ne, niti slučajno. No, a si ti? Ne, nekaj pa. Ne. Ed? Čao. Adios. Nalašč si prekršil moj ukaz. Ati, žal mi je. Pojdimo domov. Meni si se zdel pogumno.